V Ljudskem vrtu je potekal dvoboj Davida in Goljata, vodilni Maribor je namreč pričakal Krko, ki še vedno bije boj za obstanek v prvi ligi. Oboji so v tem drugem delu že premagali Olimpijo, potem pa dvakrat neuspešno Maribor, v prejšnjem krogu celo poraz pri Ljubljančanih, Krka pa je v prejšnjem krogu doma izgubila proti Domžalam. Prva akcija tekme pripadla vijoličastim, poskušal je Mezga, meril nekoliko previsoko, potem strelamerja Terviševiča po preigravanju in povratni žogi je vdaleč meril Terviševič in zgrešil novomeška vrata. Še enkrat obetavna akcija vijoličastih, prekršek Daniela Dežmarja, padal je Pajč in to je bila 11 metrovka za domače nogometaše. Žogi je stopil kapetan Maribora, streljal je Tavareš, na pravem mestu pa je bil Matko Bradovič in pokazal izjemno formo v letošnji sezoni. Ostalo je pri tistem začetnem zidu, ob koncu prvega dela pa priložnost tudi za Krko. Najprej je poskušal Košnika zgrešil vrata Maribora, sledila je priložnost za vijoličaste, prodor po levi in strel Fajča na pravem mestu Matko Bradovič in potem še hladen tuš za domače nogometaše in navijače v Ljudskem vrtu. Pred zadnja minuta Žiga Kastrevec je prišel do žoge in takole premagal še vratarja Handanovića za 0:1. Veselje gosto ob koncu prvega polčasa. Na pravem mestu je bil Kastrevec, ki je premagal Handanovića in Krko popeljal do prednosti. Takoj v drugem polčasu pa nadaljevanje Maribora, ki je bilo veliko bolj spodbudno. Že v drugi minuti nadaljevanja je gol zabil Goran Cvijanović in premagal Bradovića za izenačenje na 1:1. Že v naslednji akciji priložnost za Novomeščane. Najprej je prišlo do poskusa vdaleč, potem pa odbita žoga in velika priložnost za Krko, tokrat jo je zapravil Kastrevec. Še ena akcija Maribora, ki je potem pričel dominirati in imel kar nekaj priložnosti. Cvijanović je streljal le kot za Maribor, potem še ena kombinacija vijoličastih, tokrat je vratnico stresel Tavareš, nekaj sreče za nogometaše Krke. Na to pa do konca srečanja še veliko obetavnih akcij, tule je nemogoče zapravil Mezga, nekoliko preslabo streljal, še ena izjemna obramba Obradovića, na to pa je vnovič poskušal tudi kapetan Tavareš, ki je imel kar ogromno priložnosti, vključno z 11 metrov, ko prvem polčasu spet na pravem mestu Obradovič, potem pa 79. minuta in predložek z leve na pravem mestu pa je bil Jean-Philippe Mendy in popeljal Maribor do prednosti 2:1. Treba reči, da zasluženo, kaj ti vijoličasti so imeli kar nekaj priložnosti v tem drugem polčasu, na to pa še zaključek tekme in zadetek za Tavareša po samostojni akciji. Takole je premagal Bradovića, ki je ostal kot okopan in Tavareš je postavil tudi končni zid tekme v Ljudskem vrtu po hudem boju na koncu 3:1 za vodilno ekipo v našem državnem prvenstvu.